Ne pozabite, da na samem treningu ne rabite preteči 10 km, zato da jih boste zmogli na tekmovanju. Na tekmovanjih je drugačen občutek, na tekmovanjih nožica potegne in je tam, verjemite, da vse veliko lažje in ljudje tam podirajo svoje osebne rekorde. Dragi moji tekači, živjo! Za vas imam danes pripravljen na svet, kako razbiti rutino tedenskega trening programa in sicer bi vam rada predstavila tri tipe treningov, ki se jih vedno splača dodati v svoj urnik. Se pravi, govorili bomo o sami dolgotrajni metodi, o intervalni metodi in pa o tempo teku. Dolgotrajna metoda pove že sama, da traja dlje časa, v bistvu ta najdaljša in poteka nekje v drugi coni, se pravi pri nizkih srčnih udarcih. Pri tej metodi imejte v glavi, da res še lahko govorite, sploh če si vzamete sabo družbo in pa, da ko zaključite s takšnim treningom, ki traja nekje eno urco in gradi našo bazo, da pridete z občutkom, da bi z lahkoto pretekli še kaj več. Drug tip treninga je polno nasprotje, je intervalna metoda. Ta tip treninga je precej težek, precej zahteven, veliko krajši in pa predvsem se odvija v intervalih, kar pomeni, da nekje, če se zberemo za začetek 30-sekundne intervale, neke maksimalne hitrosti, ki jo lahko razvijemo, kateri sledi nekje minuta, minuta pa pol pauze, da se res popolnoma regeneriramo. To ponovimo nekje 10-krat in verjemite, da boste po polovici teh intervalov že kar veliko čutili kar veliko enih stvari v telesu, ki drugače niso poznane. Tretja metoda je tempo tek treninga in sicer, če razmišljamo o 10 km, dajmo si čisto tako neko prezentacijo okrog časa, 10 km želimo preteči v 50 minutah, kar pomeni, da bomo za 1 km porabili nekje 5 minut. Če želimo trenirati tempo, se pravi tempo tek treninga, bomo naredili nekje 7-minutne ali pa 5-7-minutne ponovitve okrog tega tempa. Potem si bomo privoščili neko krajšo pavzo v zelo počasnem tempu, neki stek in to ponovili nekje 4-5-krat. Ne pozabite, da na samem treningu ne rabite preteči 10 km, zato da jih boste zmogli na tekmovanju. Na tekmovanjih je drugačen občutek, na tekmovanjih nožica potegne in je tam, verjemite, da vse je veliko lažje in ljudje tam podirajo svoje osebne rekorde. Še ena stvar, ki jo ne smete pozabiti, pa je ogrevanje in pa na koncu sam zaključek. Dajte si vzeti na začetku nekje 5-10 minut, da zaženete svoje telo, sploh če se odpravljate na jutranje teke, ker takrat je telo absolutno še bolj zaspano. Na koncu pa si tudi vzemite vsaj nekih 5 minut, da spustite tempo, da se mogoče res mičkam pretegnete in predihate, da sporočite možganom, da se je trening zaključil in da lahko čim hitreje vklopijo fazo regeneracije. To je to! Dejte mi povedati, kakšni so vaši feedbacki in dejmo še do oktobra stisniti en razlagalen video. Se vidimo!